Sej vemo vsi, da prodajamo, ampak izgleda pa, kada... Pa sej tako je, kle je ta fora. Čist nič se nismo zlagali. Ja, dolga leta sem spal najprej na vodni postelji Lectus in po nekaj letih sem si zaželel malo spremembe. In zdaj, ker jim v spalnem centru Maремико res totalno zaupam, sem se pustil malo posvetovati in tako sem se odločil za Box Spring posteljo, ki je več kot odlična. Postelja je v vsakem primeru osrednji element vsake spalnice. Tako po vsebini, po svoji funkciji, pa tudi tako na videz, ne, ali pa po kvadraturi, ki jo zavzame. In zdaj, ko enkrat imaš kvalitetno posteljo, na kateri res dobro spiš, zakaj ne bi ta postelja tudi res super izgledala? Pri Box Springu mi je bilo všeč to, da se je dal res čisto vsako stvar zmišljevati, po domače rečeno, personalizirati. Naprimer, meni osebno je blazno važno, kakšne so stvari na otip. In sem se res nabožal veliko materialov, preden sem prišel do tega, ki je meni najbolj všeč. Potem so tukaj še mnogoteri barvni odtenki, in mislim, da pri toliko izbire, toliko možnosti, kako lahko to vse prilagodiš, ni šans, da ne bi našel res najlepše možne postelje za svojo spalnico. Udobje ležišča je blazno pomembno. Saj vemo, koliko pomembno je spanje, vemo, da je spanec temelj dobrega življenja in našega zdravja, kar pomeni, da kolikor boš spal, tako si pol čez dan. Pri Maремику definitivno najbolj svetujejo, kar se tiče vseh najmanjših vidikov dobrega spanca. Potem pa mislim, da so tudi na najvišji nivo daleč naokoli postavili to, kako si lahko človek čist sam zase personalizirano zgradi svoje najboljše ležišče. Ja, okej, začne se pri spancu. Da če človek slabo spi, pol vse ostalo, kar dela, se mi zdi, je malo tako pesek v oči. Zato je postelja tudi važna. Sicer pa tudi pazim, kaj dam vase, no, koliko jem in kaj jem, pa malo gibanja, pa izogibanje stresu. Meni osebno pa tudi kar paše meditacija. Spanju, ja. Kaj bi se hvalil, ne? Namenim najverjetneje malo premalo časa, računam na tiste dni, ko bom imel malo več časa, da bom lahko spal toliko, kar bom hotel. Ampak sem pa ugotovil, si priznam, da enih 8 ur bi bilo zame optimalno, da toliko v resnici jaz spanca rabim. Ja, definitivno se skušam izogibati gledanju katerekoli naprave, zaslone zvečer pred spanjem in sigurno se skušam izogniti temu, da bi telefon bil prva stvar, ki jo zjutraj najprej pogledam, ne. Ko ga že vzamem v roke, v smislu, da me budilka prebudi, ga takoj dam na stran, zato da ne bi začel van ga buljiti, ker se vemo, pa kar naenkrat si 10 minut najprej za dobro jutro na telefon, ni v redu.